Da morre logo. Quantas marchas aqui? Tega ne bi pa niso prepovedali. Ja, pa kje si dobo? Ja, pa ne sekiri se, samo manjša poškodba. Ja, pa čez 3 tedne gremo proti veliki šodri. Da dokažemo, da je mala šodra boljša. Ti si greš pa zdaj noga frtirbat. Pa lejmo. Čez 2 tedna gre kip zdolj, potem še malo potreniram, pa bo. Pust me zdaj, si nekaj pišem. Koga pišeš tole? Stave igram, veš? Kaj prva liga vidim, ne? Ja, prva liga. Oko, tu ni noben stavn listek. To je nek navaden bel list, pa tvoje čičke čačke gor. Fantasy futbol igram. Zato piš? Fantasy futbol. Koga to je zdaj spet? Piši si, kdo bo zmagal, kjera ekipa bo dodala kakve gole, kdo bo dal gole, kakve bolj menjave, take stvari. Pa se števam, koliko sem dobil točk, pa vidim, koliko denara sem zaslužil, ne? Denara, ja. Daj, pa pol dobiš ta denar? Pa ne dobiš denara, to je tako, sam na papirju. Zdaj pa zastopim, kad ti Zvonka ne pusti zares igrat, ne? Ni čist tako, no. Čeprav ded se ne pusti, da ga baba komandira. Jaz stavim zares, toliko se spodob. Ja? Ja, lih včeri sem stavil 250 evrov, da bo kar zmagal. Ima posi dobu? Ja, pa seveda sem dobu. 3 čuke bom pokasiral. Lih zdaj se odpravljam dol v mesto, da mi splača. Pa ti pa kupim par teh tvojih fantasy listkov, pa ekipa, kam imaš to za džabe. Sam neč tinki povedal, da me ubila. Aljaš. Poštar je spodje zvonil vsaj 3-krat, kar res nisi mogel odpreti. Tinka, kako težke stvari nosiš, no, v tvojem stanju? Moje stanje je čist vredi. Rajko, za tebe je tole. Jo, koliko je že ura, moram imeti v službo. Adijo, draga. Pa ne smi preveč matrat, prav? Teleskop. Sem naročil iz Kitajske. Teleskop? Ja, veš ka, sem bral, da so že včasih stari Grki pa Egipčani gledali v zvezde. Pa ne bojo dvaj prihodnost. Nisem si mislil, da tebe take znanstvene stvari zanimajo. Kake znanstvene? Fantasy futbol igram. Pa bom gledal v zvezde, pa ne bojo dvaj rezultate, ne? Fantasy futbol? Kje si pa to zdaj spet najdu? Z nečim se morim zamuti. S tem gipsom mi je tako dolg čas, sploh ne vem, kaj bi počel. Tep je lušen, veš. Sam si kakaj 2 tedna, pa už je normalen. Kaj pa jaz? Če vsaj 3 mesece pred bom lahko spet normalen hodla. Tinka, pa se ti knjige beriš, pa se s tem zamotiš, ne? Vse zanimive sem že tako tak prebrala. So že predvidljive, ratele. Ej, Rajko, te lahko jaz to malo pogledam? Ja, lahko sem, tu je za ponoč, veš. Po dnev se ne vidijo zvezde. Se pa vidi kaj druga. Lej, tam pri križmeni, moj nov avto. Lej, kako je zaraščen. Olej, stara tepa Jakolina. Lih pečico odpira. Pečenka, ja. Pa še malo zelenjavce, ja? Grem iz Rajka. Ja, kam pa greš? Grem pogledat, če še kaj kumarc ostalo v hladilniku. Kumarc. Ja, se s tem tudi podnijo kam vi. Gospa Križman! In to kar pri odprtem oknu! Ja.
Neš nisem gledal, neš nisem... Aja, sam ti si. Rajko, Rajko, zmagovalen listek. Zgubil sem ga. Ja, koliko si ga zgubil? No, nisem ga ni zgubil, točno vem, kje je. Kje? Veni od knjig, ko sem jo zjutraj v knjižnici vrnil. Kuk se je pa pri tebi v knjigi znajdo, no? Ja, ne vem, mogoče sem uporabil za oznako ali pa kaj taga. Ne, pa res zanima, kako knjiga si to bral. Posluš, ni zdaj to važno. Listek je v knjigi, knjiga je v knjižnici, knjižnica pa še zvikne zaprta. Ja, pa boš šel pa v ponedeljek v knjižnico, pa boš prevzel, ne? Pa ne zastopiš, rezervirana je knjiga. Je tako dokaj popularna, je, no? Ja? Ja, sploh bi pa rabil dnar že jutr. Gremo s Tinko v trgovino, moramo otroško pojstvico kupiti. Aj pa, Rajko, bi mi lahko mogoče ti 250 evrov posodil? Kaj? Bi bila kaka varianta, da mi ti 250 evrov posodil. Tukaj ti pa jaz, prijatelj moj, ne moram čist neč pomagati. Zgoba, ne? Zato, ko ima prnava finance čez zvonka, ne? Ja pa kako žensko imaš ti tu, ha? Kako, kako? Pametno! Zato, ko ve, če me jaz znar prek, bi točno take bedarije počil, ko jih počneš ti, ne? Ovo mi pa ni pomoči. Jutr bom mogel povedati Tinki in bo spet ogen v streh. Pa Lize je v tem stanju, ko je noseča, ko je ne bi smel obremenjevati. V tem stanju, ko je, ne smem jo živcirati preveč. Pa dober, no. Mogoče pa še ni vse zgubljeno. Ne? Ne, lej, lej, zvonka. Ma fitness v isti zgradbi, ko je ta knjižnica, ne? Ja. Predlagam, da se z njo povežiš, pa se probata nekaj zmeniti. Kaj ti namiguješ, da bi vdrla noter? Glej, kaj bi raj? Aj si od zvonke sposod 250 evrov, aj boš pa dobil svojih 3000. Ja pa misliš, da ne bo Tinki povedla? Se si ti pametna buča, se už je nekaj spomnil, dej, pust me zdaj, grem se še tebe malo astrologije, dokler je še dan. Doči pa nekako šlo ideja, veš? Ajde, adio, reko. Po kaj vi, prbrumni? Ne znate ostati na svoje strani bajte? No šta, Rado? Sem razmišljala, če se s tem tvojim kukalom vi tu dol, do vrka šodne? Seveda se vi. Kar poglej, kar poglej. Se mi je zdel! Lejo, kak se sprehaja naokoli, kod je nič ni! Kdo? Kdo? Urška Korošec, sodelavka iz firme. Je na bolniški že več kot eno leto in gledaj zdaj, kak se sonči na terasi. Kaj je Urška? Kaj pa vse ti se tvoje ure rehabilitacije? Zelo ti je hudo vidim, ja? Kjera Urška je tu? Od onga, tovrnjakarja. Ne, ne, Korošec je njen prijimk že odprej. Nista poročena. S kom? S Pleško tam. Z Marjano? Ma ni ono malo. Ne z Marjano, no. Marjan se je pisal Pleško, ja. Dega pa sem kličejo Pleško, zato kaj plešaš. Kako se pa piše? Kosmatin. A ne, ne, tega pa ne poznam. Pihot, en je prišel k njej. Uška, Korošec, koga pa imaš to na obisku sred dneva? Koga, ma? Koga? Lep avto, urejena obleka in sprehaja se po dvorišču, kot da je čist domač. Talja pa ni prvič pri tebi. Kaj misliš, da ljubimc? Ja, kaj bo pa druga? Lej, pa še neko darila je prinesel. Pobijela sta se. Evo, pa že greta v hišo. Urška, Urška. Kaj? Ne, pust, zdaj šele zanimiv postati. Ne, počakaj me. Ti povem, tole delam samo zaraz ljubezni do svoje sestre, ko vem, da ne smem doživljati stresa zdaj v tem stanju, ko je. Ja, seveda, seveda, da sem ti pa pol dobička v blubu nima, pa ne živjeti s tem. Ne, tudi, malo ne, gremo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Knjižnica je zaprta. Ja, zaprta je, ja. In kaj potem delata v knjižnici, če je
zaprta. Ja, mi da smo... Zakleni so naj noter. Zaklenili so vaju notri pred petimi urami? Ne, baš da smo iskat neki, ko smo pozabla. Zdaj sem vaju prepoznal ja. Aljaž Brumen in Zvonka Svi, razgrejača, vagabunda, ne pridi prava. Že dolgo vaju nisem videl tukaj. Zvonka moja draga, kdaj si nazadnje prestopila prak naše knjižnice? 10, mogoče 20 let nazaj. Kdaj si nazadnje odprla kakšno knjigo in v njej začutila svetega duha literature? In zdaj vdiraš vanjo v hram vsega učenja. In ti? Aljaž, poročen s... Stinko, ja. Stinko. Ali si tu zato, da stopiš na njeno pot prosvečenja? Ali si tu samo zato, da oskruniš njen tempelj? Gospod Radovan, se opravičujem, ampak tukaj sem samo zato, da bi za trenutek dobil nazaj knjigo, ki si me zjutri po pomoti vrnil. Ti? Vrnil knjigo? Pa sploh imaš člansko izkaznico? Ne, na Tinki nam daj kaj preberim. Kaj? Na tujo izkaznico bereš? Ne, mokaj se. Na zdaj pa dojo teh bedarino. Je pa tale bogi reveš je v eni od teh knjih v zabu, nekje, ko je vredni predvsej gloria, ne? Zdaj, uteči, bi... Na tistele vaše kupe knjig, pa poiskali, da bo najdu tukaj zgubo, ne? Pa tako? Ne, drugač. Bom pa začela mahat, da bojo tele knjižnice ostale sam čez tele! Je to jasno? Pa tako, gospodična Svit. Najprej boste počakali, da pospravim tale kup. Bova počakala, ja? Potem vama bom pa pomagal, če bom znal, seveda. Tinka, a se ti zdi, da bo počas dovolj? Sam še malo. Dej no, Tinka, že 2 ure boliš to sosedo, no? Če pa tako zanimivo. Dej no, Tinka. Ne sem da je zanimiva, to dramatično je. Tinka, ti si postavljena obsedena s tem. To je boljš ko vse knjige. Tinka. Boljš je od reality show. Zdaj pa dost, no, to pa ni nobena televizija. To je resničnost. Ta gospa očitno vara svojega moža. Ti se pa ob tem naslajaš, kot da gre za neko zabavo. Samo tebi posvečeno zabavo. Na račun koga? Na račun tega njega moža, ki ni tovrnjakar, in ni plešas, ampak se pa piše Pleško in ga sploh ne poznam. Pleško? In ti? Poglej se, obseda na življenje drugih ljudi, cela zapacana od teh kumarc. Imaš prav, to je resnično življenje. Mam ja, zdaj me pa pust, da se grem še malo te astronomije, sam. Nekdo trpi zaradi tega, kar ona počne. Rajko, nekdo trpi zaradi tega, kar ona počne. Tink, da se bom malo pomir. Ne, Rajko, moram povedati. Moram povedati, kaj dela njegova ženska v tej konjaka ni doma. Tinka, ne bom ti pustil, da se vmešavaš tu. Kako si ne namešavam? Njen mož neč ne ve vsem skupil. Moram povedati, Rajko. Tinka, to se tebe ne tiče, no? Pusti, Rajko. Kam hitiš, ne? Kam hitiš, či se ti je zmešal? Prosi me, Rajko. Počakaj me. Tinka! No, tako. Kako vama sedaj lahko pomagam? Tole knjigo sem jaz posvojena.
naslov. Ali to knjigo, ja. Precej popularna knjiga zadnje čase. Je lahko prosim dobo samo za trenutek nazaj? Nekaj sem pozabil noter. Ja, seveda. Takoj, ko si jo boste izposodili. Ja, prav, si jo bom pa sposodil. Ampak, gospod Brumen, ta knjiga je rezervirana za nadaljna 2 do 3 mesece. Pa bi lahko prosim sam za trenutek dobo nazaj? Same listek sem pozabil noter, no? Gospod Brumen, listki se ne puščajo v knjigah, a ne da? Treba jih je pregledati, predno se jih vrne. Ja, se razumem, gospod. Ne vem, če razumete. Ne vem, če kdorkoli od vas to zares razume. Ker sicer jaz ne bi vsak dan zapravil 3/4 ure svojega dragocenega časa samo za to, da pospravim za vsemi vami, ki vse tako dobro razumete. Gospod Radovan, jaz se opravičujem iz dna srca, ampak bi lahko prosim sam za trenutek dobil knjigo, ki se mi po pomoti vrnil. Knjigo? Jo, seveda. Takoj, ko si jo boste izposodili, čez 2 do 3 mesece. Ja pa kamo lahko date, lepo prosim, ti tole knjigo enkrat. Da nekaj pogleda noter. Gospodična Svit, v knjižnici se ne kriči. Ja pa, kaj mislite vi, da ste kralj tega celega sveta? V knjižnici se ne kriči. Pa dajte mu že to knjigo, ega! To knjigo želite? To knjigo. Dobite, dobite. Samo trenutek. Samo trenutek. Samo počasi, izvolite. Sedite. Izvolite, gospodična. Lepo časi, naj se vam nikamor ne mudi. Lepo časi, izvolite. To knjigo? Ja, to, ja. Je. Lepo se ravna s knjigo. Lepo časi. Lepo časi. Lepo časi. Sem vam lepo rekel, kako se je treba obnašati v hramu učenosti, pa ne znata poslušati. Sedaj bosta počakala tukaj in razmislila, kako sta se obnašala. Ko končam svoje delo, vaju pa predam policiji. Jaz sem bila prepričana, da ga vara. Ja, včasih je pa vides tisti, ki vara. Kak ne bi vedla, da gre za njenega fizioterapeuta? Vsaj ne bi poklicala še vseh sosedov. Vsi so bili tam, Rajko, čisto vsi. Ja. In ona tam, na tisti mizi. Kaj je bilo tisto, no? Njena desna noga. Ma probleme že več kot 1 leto s njo. Neke izrastke je dobila. A zato je na bolniški? Ja, zato je. Ja. Ona je tvoja sodelovka? Ona, ja. A misliš, da jim bo povedala? Pa kaj misliš, da jim še ni? Vsi živejo, Rajko, vsi! Dobre, no, daj, pomirj se, Tinka, pomirj se. Bomo se že nekaj zmenili. Jaz predlagam, da vse skupaj pripišeš predporodni norosti. Kak mi pa razložim to, da sem pretepla fizioterapeuta? Hormoni, Tinka, hormoni so te prevzeli. Kaj pa to, da si ti požgal še vse njene obleke?
To bom rekla tisto, veš, kako se že reče, no, ko ženska rojeva, pa moža boli trekok, no? Simpatična nosečnost? No, to, jaz bom pa kot tvoj svak imel simpatično norost. To ne bo noben verjel. Aljaš mi piše, Zvonko sva v knjižnici priklenjena na mizo. Pomagaj. Gremo, Rajko. Mogoče imata pa tudi ona dva simpatična narost. Dobar dan, gospod Radovan. O, gospa Brumen. Kako lepo vas je videti. Kako lepo. Kako vam lahko pomagam? Sem prišla po ta dva. Seveda. Rajko, domov gremo. Boš videl, tako jih boš pasil, ko si imel dalje dreh po rinu. Boš videl, domov. Hvala, Tinka. Gospa Brumen, vaš mož je zahteval nemogoče. Kaj je pa zahteval? Da mu dam v posojo knjigo, ki je rezervirana za nadaljna 2 do 3 mesece. Zakaj pa to? Ja, nekaj sem pozabil not, pa sem hotel nazaj dobiti. Listek, gospa Brumen. Stavni listek. Za 250 evrov za včerajšnjo nogometno tekmo. Sem ga našel, ko sem pospravljal knjige in sem ga zapakiral, da vam ga pošljem. Ampak, ko ste ravno tukaj, izvolite. Športni listek. Zmagovalni športni listek, Tinka. 3 čuke skor sem pokasiral. 250 evrov. A zato se ti je tak modil biti priklenjen za to mizo? Prosti, Tinka. Jaz sem vedel, da bom zmagal, no? Vedel sem. Najprej mi boš vrnil teh 250 evrov, pol boš pa dobiček namenil men, ne se. Jasno? Jasno. Gospod in gospa Brumen, kaj pa ne naredim s knjigo? Je naradimo več. Hvala. Je pa že koga še kar ponašamo. No, pa kad ne vidi, da je dobro za njega. Pa ne ga že enkrat pusti, ne? Kjera to ljubi? Pa ona zrušajna. Ne vem, kjera, veš? No, pa se jaz radunga, no? Pa se prežela konim, kaj že, kjagri. Viktorju? Ne, no, konim do drugim jagri. On in gor je iz Vršaca. Ja, on ko je lani prodal hišo dol v mestu, pa se nazaj na veliko šodro preselil. Ja, kaj je z njo? Ko, sestro njeno? Ja, no, z njeno sestro. A jem ga ne pošem ga butlama, no, poglej si. Bog. Izvoli, Tinka. Kaj imaš pa to? Veš, ti zmagovalni listek ni bil čistko zmagovalni, ko sem mislil. A da ne? Ja, 251,3 evra. 1,3 evra dobička. Pravno za šopana. A tako? Kako, nisi neš jezna? Ne, nisem jezna. Ja, sam mogoče pa še boš, veš. Ker moram dati polovico zvonki, da mi je odgovo vodovička. Ja, pa tako, pa banane? Zato, ko si opica. Rako, ne vidi, ko!